Tanja, uživaš na Pokljuki, pripravljaš se že za novo sezono. Prejšnja sezona zaključena, pozabljena verjetno ne. Zaključki, napotki za naprej. Ja, pretekle sezone so zaključene, nobena ni pozabljena, z vsake pa probam čim več potehniti, pač izkušen, jih prenesem zdaj naprej. Zdaj se zelo sproščeno pripravljam. Tudi s takmi aktivnostmi, kot je tek na smučeh. In sem vesela, no, da sem zdrava po takem stanju in imam optimističen plan za naprej. Kakšne napotke ti daje trener Samo Rauter? On ima zmeri zelo optimistične napotke, ne glede na okoliščine in tudi zdaj je enako. Me pa zna podpirati, voditi in mu povsem zaupam tudi, kar se strokovnega vodstva tiče. Kakšen poseben cilj v sezoni 2017? Mislim, da čisto vsaka sezona. Vsako grem z enimi cilji osebnimi in pa tudi čisto splošnimi. Tekmujem pač na toliko vrhunskem nivoju, da želim čim više posegati v svetovnem pokalu. Je pa dejstvo, da nimam še tiste zelo želene kolajne z članskega svetovnega prvenstva in to si res želim, če mi pa to uspe že to leto, pa res super. Optimistično.